Kakšen nasvet bi dal vsem mladim, bodočim šefom, ki stopajo na to pot in bojo nekoč na tvojem mestu? Ja, nasvet. Naj najdejo to moč v sebi, da se bodo znali vsako jutro na novo brcniti v ta zadnja in vstati iz postelja. Ne? In v bistvu kuharija je delo. Ne? Ko nekateri pač menijo, ne, kuhanje je umetnost, ne, kuhanje je garanje. Ne? Lepo pozdravljeni, dobrodošli v naši prečudoviti Zgornji Kungoti, natančneje v hiši Denk. Moje ime je Grega in tu stojimo, žali si Boga zaradi tega, ker sem pač bil klasičen faliranec v osnovni šoli, dali so me za kuharja in za temi lonci, poleg naših čudovitih gostov, ergo zvezdic, smo dobili letos še eno imaginarno zvezdico. Kaj v trgovini vedno kupaš na zalogo? Ja, to pa zdaj lahko gremo na ta malega Michelina, ne? Smoki, arašidi. Katera je najbolj presenetljiva kombinacija sestavin, ki odlično delujejo skupaj? V večini primerov se tako vse nekako klapa, ne? Pač širok pojem je to vprašanje, ne? Zdaj, da ta velik obseg vprašanja strnem, daš malo vagete zraven, pa gre. Mislim, načeloma se poklapa kar dosti, no, tako da. Grega, kdo je poleg tebe in tvoje ekipe seveda najbolj zaslužen za uspeh vaše restauracije? Ja, zdaj v tem primeru je samo ena oseba. Moja boljša polovica, Alenka. Ni ga področja, ki je v bistvu ni, ne? Razen pač štedilnik. Se pravi, od potrpežljivosti, skromnosti, garaštva, organizacijsko v naši hiši, ne? Tako da, ja, brez nje ne bi mogel, ne. A zna Alenka kaj boljše skuhati od tebe? Ja, glede na to, da je največji kritik in ocenjevalec hrane bolj na njeni strani, ne sploh z špageti, ne. Tako da ja, špageti bolognese zmagajo. Zna. Bi lahko rekel potem, da je ona tvoj najstrožji kritik? Ne ona, v bistvu hči. Hči je največji kritik, ne, se pravi, in kaj se kuharije tiče, ne, to, kar mama skuha, ja, to je vse boljše. To se je, to, kar ata skozi zmeče, ne, to ne. Tako da. Čigava pričakovanja pa si najbolj trudiš izpolniti? Gradiš pač na mladih, ne, upaš, da bo enkrat mladi stopili v podobne stopinje, gradiš v bistvu na njih. Si želiš, da bi se čez nekaj let tvoja Mila pretrudila tebe v kuhinji? Ja, bi bila zanimiva situacija, ja. Tako da, ne vem, že zaradi tega, ja, me malo filmec smatra, ja. Ampak ne, po eni strani zdaj vedno bolj oklevam, ne. Če bi jo nekako napeljali v to smer ali raje pustili proste roke, ne, pa noge, ne, tako da malo oklevam za to, recimo v zadnjih par mesecev, tako da. Danes smo se zbrali tukaj, da pač pokažemo nekaj, kaj mi v tej naši hiši
našim gostom strežemo. Je sicer ena aktualna jed iz prejšnjih jedilnikov, fora pa v tem, da sem pač dodal eno predlogo, glede na to, da so pač ti svaljki, njokci in v pomanjševalnicah še vse kaj je na ci. Trenutno zelo popularno v slovenskem prostoru. Obstaja tudi en trik oziroma ena fora, da je tudi za domačo rabo ali pa da si doma na hitro pripravite pač to jed, ne. In to je tako, da pač imate en krop, se pravi klasično testo. Tukaj imamo eno mrežo, katero premorete v vsaki pečici iz domače kuhinje. Date maso za njoke v dresirko, potegnete leto maso po tem rešetu. Potegnete skozi, evo njoke. Poanta vsega je, da mogoče z drugačnim pristopom je ena stvar, ki drugače traja ure in ure v domači kuhinji, gre na fejst enostaven način in dosti hitreje. Je pa to drugače čisto krompirjevo klasično testo z jajcem. In kosilo je kuhano v 2 minutah. Zdaj jih malo zasteklimo. Tukaj imamo tudi nekaj sezonske zelenjave, široko listnatega ohrota, maslo. Zdaj pa greva, tukaj imamo eno majonezo, izredno popularne kreme iz sifona. To imamo pa juho, kjer smo kuhali mangalico, pa še malo olja iz ohrota. Tukaj imamo pa zdaj, ker načeloma uporabljamo vse, imamo pa rilec pa ušesa s juni. Pa zaključek zdaj te zgodbe. Sem že boljše tudi jedel. Ocvirki ali kaviar? Ocvirki. Pasulj ali ričet? Pasulj. Polenta ali žganci? Del ore na beli podlagi. To je isto, ne? Halo? Polenta, žganci. Med ali sladkor? Med. Francoska ali nordijska kuhinja? Oboje. Gobarjenje ali vrtnarjenje? Oboje. Bedra ali prsa? Ja, to je triki. Ja, bolj sočna so bedra, ne? Tako da, drugače pa ja. Ja, pika. Gregor, kdaj si prvič pomislil, da si želiš Michelinovo zvezdico? Nikoli nisem pomislil kaj takega. Kako si se počutil, ko si jo prejel? Skromno. Kaj bo tvoje po Michelinovem vodniku naslednji korak za Slovenijo kot kulinarično destinacijo? Glede na to, koliko truda vlagajo generalno gostinci v vsakdanjik njihovega življenja, vse bo število zvezdic itak, da se dvigne, ne? Marsikdo bi si jo lahko, oziroma marsikdo si jo zasluži, ne? A misliš, da je med slovenskimi šefi več tekmovalnosti ali več prijateljstva? Po eni strani pogrešam to druženje med kuharji, nedolžno druženje. To pogrešam, res pogrešam, ker pač, če si res tako v tej kuhariji notri, se težko asimiliraš z družbo, ker pač slej ko prej ti zmanjka tem in pač gostinci gobcamo čez gostinstva, ne? Pač v lepi maniri, ne? In te debate, te res pogrešam, ne? Zdaj tekmovalnost. Hvala, da zdaj čisto roko na srce, vsak gleda za svojo bajto, da nekako preživi, da
lahko uspeva naprej, ne to, kar dela. Ne? In zdaj pa tekmovalnost, to je taka težka beseda, tekmovalnost. Nisem tekmovalen, da pa včasih kakšna spadljivka, ne? Če se tako na trenutke srečamo, ne? To je pač štos kot zes. Ne? Gregor, ti si fuljen tak skromen človek. Redko beseden si o svojem talentu. Kaj je po tvoje krivo za ta uspeh? Trma, vztrajnost, zeba. Pač delamo to, ker nas pač to veseli, ne.